Ok, evo, začel sem snemat, ujel sem jih na sabotaži. Čaki, ej, jaz nimam prenosa v živo, ampak imam posnetek včerajšnjih novic. Shekali so Novo 24 TV. Imam pa tale sobno anteno imam, pa tale pretvornik, pa ta staro televizijo. In na tej frekvenci, posluš, na tej frekvenci meni so shekali, nimam predsednika v živo, ampak imam včerajšnje posnetke na Novi 24 TV. Zdaj bom dal potiham, ti daj pa na glas, da bom posnel zvok v živo prek telefona. Evo, zdaj sem dal čist potih. Daj na glas zdaj. Ja, imam na 3/4. Pa me desno zgodaj živo kaže, dečo. No, a to je to, lej, dokumentiran je. Fran, to je to, dokumentiran je.